Zdaj bomo malo pospešili in sicer nas čakajo hitre celice. Devetim besedam smo skrili samoglasnike, vi pa skušajte ugotoviti, za katere besede gre. Vsaka vam prinese dve točki oziroma tri, če so se vaši nasprotniki prijavili, pa odgovora potem niso vedeli. Začenjamo s sklopom imenovanim nekaj živega, naprimer živo srebro ali živa groza. Gremo kar hitri celici, številka ena. Vijoličasti. Živa meja. Živa meja je pravi odgovor. Res je, Aleksandra? Gremo k drugi živi stvari. Rumeni? Živo blato. Živo blato je res, ja, Maj? In še zadnja živa stvar. Duboprej, vijoličasti? Živi fosil. Živi fosil je pravi odgovor. Res je. In gremo kar naprej k drugi trojki hitrih celic. Iščemo mesta, ki so v svoji državi druga največja. Naprimer, Maribor pri nas. Gremo kar k prvemu mestu. Rumeni? Barcelona. Barcelona v Španiji je pravi odgovor. Res je. Dve točki za rumene. Gremo naprej. Rumeni Milano. Spet. Kako? Milano. Milano je tudi pravi odgovor. Res je, ja. In še zadnje, drugo največje mesto, Rumeni? Los Angeles. Los Angeles, so hitro rekli in dobili še dve točki. Maj, se vidi, da si igral hitre lončke, ker si tudi pri hitrih celicah dobro. Dobro, bilo, če ste vi pa tudi malo zadihajte in gremo še k zadnjemu sklopu. Iščemo sedimentne kamnine. Vijoličasti? Peščenjak. Peščenjak je pravi odgovor, res je. Gremo naprej. Vijoličasti? Apnenec. Apnenec, tudi pravi odgovor, ja. In še zadnja sedimentna kamnina. Kdo se bo prvi prijavil? Vijoličasti? Lapor. Lapor je tudi pravi odgovor, ja. Belokranci pa očitno obvladajo tele kamnine. Odlično. To je bila zadnja hitra celica.